ni res, da je gospodarstvo kjerkoli in kadarkoli podprlo davčno prestrukturiranje v obliki, kot je v tem trenutku pripravljeno strani Ministrstva za finance. Sedaj je res, da smo posamezne ukrepe pozdravili, recimo spremembe dohodninske lestvice, pa tudi spremembe pri 14. plači, vendar ves čas ugotavljamo, da ni dovolj celovito in predvsem pogrešamo reforme javnega sektorja. Torej, celovita davčna razbremenitev dela obsega 5 skrbno pripravljenih predlogov, ki naslavljajo tako visoko obremenitev dela najbolj produktivnih, kot tudi širšo populacijo delovno aktivnih, tudi tistih z najnižjimi plačami. Ugodnih učinkov bi bilo deležno 570 tisoč zaposlenih, vsako leto pa bi po naši oceni zaradi tega lahko nastalo 3 do 4 tisoč novih delovnih mest. Hkrati želimo, da se davkoplačevalcem pove in pojasni, kako se uresničujejo določila zakona o uravnoteženju javnih financ. Tudi vse te reforme, ki smo jih zdaj v 20 letih naredili, pa posamične, pa velike. Nimamo ene temeljite analize, ki bi nam povedali, kam je šel nas davkoplačevalski denar. Smo aktivni ali pa produktivni? Ne? In jaz štejem, da je vlada zelo aktivna, produktivna pa ni. Ne? Prihajamo iz Maribora, kjer je bližina Avstrije in kjer jih seveda privabljajo boljši pogoji, za boljšo plačo, pri isto bruto plači dobijo večji izplen. Poleg tega dobivajo tam tudi 13. in 14. plačo, ki pa je v Avstriji mnogo manj obdavčena z dohodnino, pri čemer imajo prispevki omejeno za socialno kapico. Pričakovali smo eno davčno reformo, dobili smo eno davčno prestrukturiranje, eno davčno prerazporeditev, ki v bistvu gospodarstvo mora samo plačati. In spet je optimizacija javne porabe ostala ena tabu tema in o tem se ne pogovarjamo.